Aussitôt qu'un soleil me caresse le nez, je fais le tour du monde. Aussitôt que je vois deux oiseaux s'envoler, je fais le tour du monde. Je quitte la terre, je survole la vie. Aussitôt que tu souris, et si tu m'embrasses, rien ne peut m'arrêter. Je fais le tour entier. Prends ton manteau, prends ton violon, envolons-nous sur une chanson. Avec les yeux clairs qui réchauffent janvier, je fais le tour du monde. Avec ton petit air qui souffle sur juillet, je fais Že je tukaj. Luka Pibernik, dvakratni državni prvak naravnost iz Francije. Letos je tekmoval na turu prvič, samo z 22 leti. Vozi pri Lampre Merida. Luka, pozdravljen. Žuja. Prišel si iz tura, kakšni so tvoji vtisi? Zdaj sem se že malo spočil, tako da... veliko boljš, kot je bilo par dni nazaj, ampak pač zanimiva dirka je največja na svetu, tako da sem vesel, da mi jo je ratalo odpeljati do konca. Kaj pa pričakovanja? Kakšna so bila in kako so se izpolnila? Pač to je moje delo in tako kot v vsaki službi imaš določene naloge. Moja naloga je bila pomagati dvema kapitanoma ekipe, tako da jaz mislim, da sem svojo nalogo opravil. Moj oseben cilj je bil priti do Pariza, se pravi do konca. To mi je uspelo, jaz sem nekako zadovoljen s prvo turom. Kakšno je vzdušje tam? Verjetno je veliko navijačev, med tekmovalci posebna napetost? Ja, zagotovo. Pač dirka je največja na svetu, največ navijačev pride, tako da z tega vidika zagotovo zelo zanimiv. Po domač povedan gonet je še vsem treba, tako da ja, to je to. Pa ti kaj pomaga atmosfera navijačev? Ti da energijo in zalet? Ja, seveda, spoh v težkih trenutkih, pa če vidiš kakšno slovensko zastavo, da še atom moči več od sebe, tako da ja, seveda. Kakšno pa je drugače vzdušje v ekipi? Verjetno si pomagate, vsak ima svojo vlogo, si omenil. Ja, tako.
točno naša ekipa je imela dva kapetana, eden se je osredotočil na generalno razvrstitev, eden pa pač po etapah. Zdaj pa moja naloga je bila, da v ključnih trenutkih pač pomagam, da ne izgubi tistega časa, recimo v ravninskih etapah. Kar nam je kar precej dobro uspel, končal je na 8. mestu skupno, tako da mislim, da super, no. Se ti kdaj zdi, da čutiš pritisk? Verjetno je precej medijske pozornosti, tudi navijači nekaj pričakujejo. No, mislim, da ne. Ker pač to počnem z veselem, zato sem se tudi odločil, da bom kolesar. Če mi to ne bilo všeč, najbrž ne bil, tako da zaenkrat super, ja. Rad upravljam to delo. Kaj pa vse tisto, ob kar si prikrajšan v tvoji profesionalni karieri? Recimo, verjetno je manj prostega časa, manj si s prijatelji. Kako je s tem? Ja, zagotovo pač. Recimo, kar sem nastopil na turu, sem bil praktično en mesec od doma. Ja, takrat stvari malo zastanejo. Ampak je pol tako lepš, ko prideš domov, vidiš vesele obraze, kako me čakajo, da so te videli, ti pa prav tako. Kaj pa šola? Si kdaj zaželiš, da bi se lahko posvetil študiju? Zaenkrat si samo zaposlen s kariero? Ja, pač naredil sem srednjo šolo gradbenega tehnika. Zdaj zaenkrat ni več časa, da bi še kaj zraven študiral ali pa kaj. Tako da ja, najprej kariera, pol pa mogoče tudi kaj študija, ampak zaenkrat bolj se osredotočam na kariero, no. Za nas, amaterske kolesarje, si je kar težko predstavljati, kako izgleda profesionalizem. Kaj je drugače, kakšni so treningi? Ja, pač, kaj ne rečem. Ja, to je v bistvu kot služba. Vsak dan je treba iti na kolo, narediti določeno število ur, klancev, vsega, kar pa še zraven. To mi pove trener, tako da, ja, to je to. Pa kdaj lahko goniš tudi sobno kolo, če dežuje ali vedno ven? Ja, imam, v bistvu ni sobno kolo, ampak tega, ki ga uporabljam za zunaj, upnem v posebno napravo, ki mi omogoča, da je v bistvu enaka vožnji zunaj, tako da lahko upravim kvaliteten trening. Kaj pa med vožnjo, recimo na tekmi ali pa med treningom? Je kdaj dolgočasno ali je to kot sprostitev, ko lahko misli letijo po svoje? Ja, na tekmi tega ni, no. Na treningu pa seveda sem imaš zmeraj kakšne kolege sabo, tako da vsekamo kakšno dobro debato in čas hitro mine. Omenil si kolege, v Prilam premeri, da ste kar precej mešana ekipa, kar se tiče narodnosti. Ja, rekel, malo več je Italijanov, ker sponzor Lampre prihaja iz Italije, ampak ostalo, ja, pa v bistvu z celega sveta namešane kulture, ampak se dobro ujamamo, smo dobri kolegi, tako da super. Kaj pa bolečine? Imaš še kdaj po domače rečeno muskel, fiber ali so kakšne druge težave pojavljajo? Ja, normalno, pač po težkih etapah se zmer zgodi, da te noge fajn bolijo, tako da zato imamo maserje, pa ustrezna prehrana, pa pač nekako zdržiš. Kaj pa tvoji vzorniki? Jaz bi najprej pomislila, da mogoče Armstrong, ki je znan po Tour de France. V bistvu ne, no. Je se tle osredotočil na slovenskega kolesarja Andreja Hautmana. Zdaj v času olimpijskih igr v bistvu on drži najboljšo slovensko uvrstitev, tako da, ja, v bistvu je tudi moj, ko bi rekel, mentor, tako da, ja, na njega se orientiram. Pa je Slovenija močna s kolesarji? Ja, se mi zdi, da vedno bolj. Edini problem je, da
pač primanjkuje denarja oziroma sponzorjev, ki bi financirale te manjše slovenske ekipe, ki ti potem omogočajo prestop v najvišje možne ekipe na svetu, tako da jaz upam, da se bo stanje v naslednjih letih izboljšalo in bo teh sponzorjev več. Kako pa se je zgodilo, da si se pridružil prav Lampre Merida? Si kdaj razmišljal o slovenski ekipi? Ja, v bistvu kariero sem začel v slovenski ekipi. Pač potem sem skozi leta prerasel te cilje, ker se pač slovenska ekipa mi omogočala dirke nižjega ranga, tako da jaz sem hotel pač nastopati na dirkah najvišjega, tako da sem mogel prestopati v tujo ekipo, če sem hotel tam nastopati. Pa če se dotakneva še tega odmevnega dopinga. Verjetno morate kolesariti čez številne preizkuse in teste? Ja, v bistvu vsakodnevno izpolnjujem nek računalniški program, kje se nahajam, kaj počnem. In potem, če se oni odločijo, da je kaj sumljivega, pa v bistvu nekajkrat letno, tudi če nisi sumljiv, imaš dopinško kontrolo tudi na domu. Potem pa ja, še vsako tekmo, kjer si uvrščen pri vrhu ali pa pač nekaj kolesarjev tudi na žreb, opraviš dopinško kontrolo. Bil si že na Kitajskem, v Avstraliji, Argentini, dirkal si po Flandriji, na Japonskem. Kje je najlepše? Doma, meni je... Pač, posod mi je dobro, ampak prideš domov, pa se mi zdi, da je najlepšno. Pa je zdaj to drugače, ko več potuješ, vidiš dom z drugimi očmi? Ja, pa v bistvu bolj ceneš to, kar imamo. Pa saj jaz, ne vem, dostkrat slišiš kakšne, kam po domač povedan jamrajo, ampak ko vidiš drug svet, tukaj ni toliko slabo, no. Kaj recimo, narava? Ja, meni sploh narava, pa tudi, ne vem, vse imamo blizno. Imamo gore si 20 minut, eno urco si v morju, pozimamo sneg, poletje toplo, tako da imamo vseeno. Kaj pa za vse nas amaterje? Kakšni so nasveti? Kako postati čim boljši na kolesu? Ja, nič. Malo se odrekat, sploh prehranim ali manj jest, veliko trenirati, pa to je to. Kaj pa tvoji cilje? Kako gledaš za v prihodnost? Kakšne so še želje? Da mi še naprej uspeva, pač maksimalno se pripraviti na vsako tekmo posebej. Zdaj, ker bo to rezultatsko prinesel, ne vem, upam, da čim več. Bom pa videl. Zdaj sem še mlad, imam še nekaj let karijere, tako da upam, da mi uspe kaj posebenega, no. Zdaj lahko rečeva, da je kolesarstvo tvoj poklic. Ja, v bistvu ja, kar neka služba, prednosti, ja, da potujem po svetu, vidim veliko različnih stvari, počnem tisto, kar imam rad, slabosti pa odrekanje, ne vem, ne grem kaj dostkrat na zabavo, kakor moji vrstniki pa take stvari, tako da pač... Jaz sem se odločil za to, pa sem s tem zadovoljen. Imaš kakšen moto, ki si ga poveš v vseh težkih trenutkih? Ja, ni težko sam men, je težko tudi drugem, tako da takrat moraš pač s tem to lažati, da tudi drugi trpijo. Ok, najlepša hvala za pogovor in uspešno pot še naprej. Hvala vam. Venga.